Pravijo, da se vsaka dobra stvar enkrat konča, tiste ta sploh fajne pa še zelo hitro, a ne Dejan. Škoda, ampak jaz... Pa glih so začela reševati. Pa glih smo začela, ja. Ampak se si obljubil, da še prideš, tako da jaz te držim za besedo. Zdaj smo si pogledali tvoj video spot, če te poljubim. Luštno, popeljal si nas malce v zgodovino. Se pravim, si odličen igralec. Te mogoče lahko v tem letu vidimo, ali pa te bomo videli v kakšni seriji, filmu. Je to saj želja? Jaz bi bil vesel. Veš, da bi bil vesel spet kakšnih novih izzivov, kakšnega, ne vem, ali pa kakšne reklame, filma, karkoli. Samo, da se gre tako nekaj luštenga, no, se ni važen. Lansko leto, v 2014 me je prav prijel, da bi spet kaj tako malo zaigral in sem potem smo naredili tak scenarij za video spot, da sem lahko tudi jaz malo svoje igralske žilce dal noter, da sem se lahko spet malo podal v te vode. Torej, to je za obljuba ena, za obljuba dve je CD, ne, še odprej, če povzameva. Za obljuba tri, ok, to, da bomo zdravi, je bolj želja, ne bova rekla. Deva še uno standardno, veš, da bom shujšal. To je bolj za punce, sorry. Ok, pa še eno, Deva, zato ker jaz rečem, da najlepših stvari je vedno pet. Še eno. Veš, kaj bova dala? Eno željo bova dala, pa tako, kaj pa letos ne bom mogel uresničiti, zato, da bom lahko strmel, pa zato, da bomo skupaj Splošnošolci rastel, pa da bomo še dolg časa na sceni, upajmo, da. Želim si, da bom imel kakšen tak koncert za kakšno 25-letnico našega delovanja, ali pa, da bomo, ne vem, kakšen 12. album, evo, si želim, ne. Ker vem, da letos ga ne bo, ne, ker še prvo ga nimam. Ok, super. Nekaj za naprej, a veš, nekaj za naprej. In zdaj vse te stvari zabeležva še na koledarju, prosim. Ja, evo, to je pa ena taka zadevca. Evo, tole mava, kar sva govorila, ne. Zdaj, sicer tisti, ki naj jo poslušajo, ne morejo tega videti. Ne bojo pa videli na našem Facebook profilu Radija in televizije Veseljak, kjer bova tudi točno napisala, kaj treba narediti, da lahko naši poslušalci in gledalci pridejo do tega super fino, fajn koledarja. Evo, moram povedati, da sem se z vsemi pogovarjal in vsi so me spraševali, če imamo kakšen koledar, pa da bi radi imeli za novo leto koledar. In smo res takoj, po 31.12., takoj po novem letu, ga bom kratko imel gor, takoj po novem letu, prvega smo se spravili delati koledar. Sploh nismo imeli dopustovanja, nismo počivali, ampak smo se zbudili in smo začeli delati na koledarju. In izdelek je tukaj. In za vse tiste naše prijatelje, ki nas v bistvu spremljajo, za vse naše poslušalce, gledalce, smo rekli, da bomo naredili eno tako lušno zadevco. Jaz mislim, da je zelo, zelo simpatičen izpadel. Super. Pa meni všeč, ker je barvast, veš? Ker je barvast, ne? Ko malo poživi, a ne? Ker je barvast, da malo poživi. In kle smo pa naredili eno tako zadevco, ki pa mislim, da je prav lušna taka legenda, se ji lahko reče v bistvu. In piše nastop Dejana Vunjaka in Brendijevih barat. Torej, vsak, ki bo imel tale plakat, ki ga bo imel na hladilniku gor ali pa kje, si bo lahko, recimo, ko bo zagledal na našem Facebooku, na naši Facebook strani, ki nastopamo, si bo označil in bo rekel, evo, tukaj grem. In mogoče bi bila celo dobra fora, da naredimo na konc leta 2015, da poslika vsak na tistih nastopih, ki je bil in potem tist, ki je zmaga, dobi nov CD Dejana Vunjaka. Ki ga še ni, ampak ki bo mogoče. Mava še eno biznis idejo. Veš, jaz sem zdaj razmišljala, kaj ti ne jaz, da želim v letu 2015, pa bom kar zelo kratka. Želim ti, da bi na telem koledarju označil čim več številk, to se pravi, čim več datumov z vašimi stojimi nastopi, kakorkoli že, in pa seveda čim bolj uspešno izpeljani koncerti, nastopi, promocije, pa da čim prej prideš sem in da bova skupaj prejela to CD ploščo in jo na mesto koledarja raje podelila še kakšen tvoj nov album. Prav? Točno to. Evo, hvala tebi, jaz pa tudi tebi želim, da boš še taka, ki si naprej nasmejana in to je to, ker se prav lušno smeješ in boš s tem dosegla največ. Najlepša hvala, Dejan. Evo, prosim. Hvala, ker si prišel in še enkrat upam, da se čim prej vidva. Evo, hvala. Na, zdaj pa evo, en koledar. En je pa še moj. Wow, ful dober. Torej, še enkrat, če si ga želite tudi vi, spremljajte Facebook profil Radija in televizije Veseljak in verjamem, da z malo sreče in kančkom znanja o Dejanu Vunjaku in njegovih barabah, pridete do njega tudi vi. Sicer pa najlepša hvala za vašo družbo in se spet slišimo in vidimo prihodnji teden. Čau, čau.